se nedavno vklopili radio, poslušate Simpozijo Pomenu, radio Študent, sledi en cukr. Sam delam v marketingu, začel sem delati na Jerešu kot špiker in potem sem bil odgovorni urednik in pol na Mladini. No in ker pač poznam marketing od znotraj in kapital od znotraj, sem se lotil precej zahtevne teme, kjer pa res moram biti samokritičen. Torej, rad bi par besed rekel o odnosu med Jerešom in kapitalom. S tem se vsak sodelavc, vsi sodelavci Jereša se čujejo od ustanovitve, vsak dan, ko iščejo vire financiranja, ko pridobivajo oglase, sponzorja in tako naprej. Vsak dan se srečujejo najprej z odnosom z ustanoviteljem, ta je pač ključen vir financiranja. Zadnje čase se močno dodaja sistem financiranja strani donatorjev, crowdfundinga recimo. To poteka transparentno, donatorji ne zahtevajo, da je Jereša ničesar, drugega kot da je Jereš. Medtem ko pri ustanoviteljih in pri kapitalu je to drugače. V ustanoviteljih je že Jože govoril, vsi imamo izkušnje z njimi take in drugačne. Pri njih gre v finančnem smislu za kombinacijo med nečem, kar financirajo brez pričakovanj in nekaj, torej za recimo dotiranje, in nekaj, kar povezujejo s pričakovanjem, neki programski bloki, obvestila, neke informacije in tako naprej. Pomembno je, da sta te dva načina financiranja strani ustanoviteljev ločena, transparentno ločena. Glede kapitala pa stvar je precej bolj komplicirana kot pri ustanoviteljih. Zakaj? Lahko jo na svojem lastnem primeru ponazorim. 20 let nazaj, tukaj je bil Miško, se mi zdi direktor takrat, je men nadobudnemu podjetniku padla ideja, da pa nujno zdaj treba Radio Študent privatizirati. Ne? Pač to je bilo takrat blazno zanimivo, Mladino smo sprivatizirali in zdaj se nam je, da bo to kar v duhu časa najboljša rešitev. Totalno zaslepljeno, pravzaprav navdušeno, sem začel po Evropi iskati neke potencialne partnerje in nagovarjal tedanje vodstvo Radio Študent k privatizaciji. Res odkrito priznam to po 20 letih. In ideja je bila res na prvi pogled vabljiva, dobil bi tržnega zmagovalca. Jereš je imel socialni kapital, imel je znanje, imel je blagovno znanko, znal je delati radio, bili smo mladi in pametni, oziroma takrat so že drugi bolj delali, jaz nisem več toliko mlad. In bi sigurno lahko premagali recimo Radio Glas Ljubljane, lahko bi bili prvi 10 let zelo uspešen radio, tako kot je 101 bila v Zagrebu. Ampak kaj se je zgodilo s to edinico, ne? Danes je ni več, ne? In danes imamo v slovenski radijski krajini v glavnem push radijske modele, komercialne modele, ne? Ki temeljijo na tem, da posiljujejo in da pač je njihov osnovni vatel poslušanost, doseg, ne? To so te marketinške poslovne kategorije. In enako zatrjujem bi se zgodil tudi z radijem, če tudi bi se začetni ustanovitelji ali pa privatizatori zavezali, da če se tazga ne bodo nikoli naredili, da bodo neki razumni židovski investitorji, ki bodo pustili svobodo in tako naprej. Ni res. Takoj, ko se ugene Radio Študent zakoplje privatizacija, takoj, ko začne osnovni princip biti tržni princip, je konc Radio Študent. In zato pravim samokritičen do svoje pobude, ki je takrat zgledala res vabljivo in bi mogoče nekaj časa tudi super funkcionirala. Torej, Radio Študent mora po mojem imperativno vztrajati na netržni strategiji, na tem, da je javen, da sicer nastopa na trgu, da prodaja oglase, da išče sponzorje, da ima koprodukcije, da dela dogodke, da ima merchandising, vse to počne. Ampak vse to je podrejeno strategiji Radia Študent. Ta strategija ima pa v jedru, kot je rekel prej Jože, odprtost, eksperiment, neodvisnost, avtonomnost. In kadar ta strategija pride vopreko z marketinško, zmaga Radio Študent, ne pa tržna marketinška strategija. In to se je že parkrat skozi zgodovino pokazalo tudi v medsebojnih obračunih in tako naprej. Taka odločitev, torej za javno, odprto, netržno, ne pomeni, da Radio Študent ne razvije najboljše online aplikacije za doniranje in da, bi rekel, ne izkorišča marketinških aktivnosti. Nasprotno, z vsem znanjem, če hočete, z podporo kapitala,
mora snovati in izvajati najbolj učinkovite marketinške akcije. Mora imeti najboljši sistem donacij, najbolj prijazen do uporabnika. Torej, ravnajmo tržno, pridobimo pozornost, uporabljamo marketinške prijeme, ampak ti morajo biti podrejeni strategiji Radija Študent. Naj donator, ki da vsak mesec, koliko si pač lahko prvošči, dobi prijazen mail. Naj bo v lojalnostnem programu. Vse to bomo delali, vendar bomo delali tako, da bo Radio Študent ostal neodvisen. Ne bomo, močne digitalne firme recimo lahko pomagajo pri tem, da je ta platforma čim boljša, da je donatorska mašinerija deluje. Se pravi, kapitala se RŠ ne sme bati, ne sme ga zavračati, ampak ga mora izkoriščati v svoje dobro, skladno svojo strategijo. Enako velja, in bom zdaj počas pripeljal do konca, za pridobivanje oglasov, za sponzoriranje programa, za dele, kjer kapital vdira v programsko schemo. Ni smisel Radija Študent, da tekmuje s komercialnimi postajami. Če tudi to mora vsak dan početi. Treba je vedeti, da se v krizi trg oži in da se oglaševalci odločajo za oske množične komunikacijske medije, kot je recimo televizija, množičen internet, zunanje oglaševanje in tako naprej. In ravno tako ravnanje velikih oglaševalcev in kapitala omogoča ogromno prostora radijskemu oglaševanju. Ne tistemu radijskemu oglaševanju od Radija 1, Radija Center in tako naprej, ki temelji na poslušanosti, dosegu, na push, ne? Push, push, bum, bum, nagradnih igrah in tako naprej. Ampak na tem, da Radio Študent sklepa s kapitalom partnerstva, ki so, recimo, najem studija za kreativno oglasno produkcijo, recimo letni korporativni partnerji, ki sodelujejo v programu doniranja, tako kot sodelujejo posamezniki, lahko sodelujejo tudi ozaveščene korporacije. In vedno obstajajo tudi tržni liderji, ki želijo oglaševanje in promocijo in vedo, da to lažje dosežejo skozi neodvisne drugačne medije. Mogoče ne ravno s klasičnim oglaševanjem radijskim, ampak kot recimo korporativni sponzori. Nekaj med aktom družbene odgovornosti, sponzorstvom, pri čemer kapital ne vpliva na vsebino programa, ampak omogoča njegov razvoj. Sam kapital, korporacija, pa si dvigne ugled, ker mu RŠ dovoli, da se sploh marketira z njim, da sploh nastopa skupaj z njim. Postane bolj družbeno odgovoren, ne, in s tem krepi ugled svoje blagovne znamke. Če sklenem, Radio Študent mora biti do kapitala emancipiran, neprestrašen, ne sme ga zavračati, vendar mora postavljati pravila igre. In v te odnose mora vstopati transparentno in skladno s strategijo RŠ-a, ki ni tržna, ampak je javna. Hvala, Francis, zvaro.